Ustavno sodišče je torej odložilo odlok o preimenovanju ulice. Vi ste želeli, da se Titova ulica preimenuje v cesto slovenske osamosvojitve. Kakšno je vaše mnenje in zakaj se je to zgodilo? Iskreno povedano, nisem pričakoval ustavno sodišče, da bo poseglo na ta način. Moram povedati, da vseeno, seveda priznavam pravico pobudnikov, da tudi postopek referenduma sprožijo v procesu političnem, ko prihaja do nekih sprememb in to je pač zagotovljena pravica in tukaj nimam nobenih zadržkov. Seveda pač pričakujem, da potem, ko pač se s pobudniki zadeva pride na sodišče, da potem tečejo normalni pravni postopki, v katerih pač vsaka stran ima možnost dokazovati svoje in se na to zadevo tudi pritoževati in normalno provesti postopek vse do tiste četrte instance, kar je ustavno sodišče. Vi veste, da je vsa zadeva v tem trenutku bila pri upravnem sodišču. Upravno sodišče bi moralo približno do 10. avgusta, bil 30-dnevni rok, odgovoriti in odgovoriti na vprašanje, ali je postopek, ki je tekel glede spremembe, bil zakonit ali pa nezakonit. In res nisem pričakoval, da bo ustavno sodišče zlorabilo svojo pravico, svoj obstoj, da bdi na zakonitosti, da nam vzame to pravico, da se pravdamo, in da potem ono po potrebi kot četrti deležnik o tem odloči. Na žalost, ustavno sodišče je posegalo, ni počakalo, da bi upravno sodišče odločilo, samo si je vzelo pravico, da bojo oni odločili o zakonitosti, zadržali so sklep, ki sem ga, by the way, že sam zadržal in se sprememba ne izvaja. Vsi vemo, da table še dan danes stojijo, Titova cesta, da nobenemu občanu nismo poslali obvestilo, da je sedaj nova ulica in da pač spoštujemo odlok, ki sem ga na zakonu moral sprejeti, tako da je zdaj ustavno sodišče v bistvu sprejelo tisto, kar sem že sam kot župan sprejel. Ustavno sodišče je s tem bistveno posegalo v tisti pravni red, ki bi v tej državi demokratični moral biti, to je, da imamo pravico se pravdati na sodiščih skozi vse stopnje sodišč. Na žalost pa je ustavno sodišče sedaj sprejelo nekaj, kar meni osebno, pa prepričan sem tudi večini v občinskem svetu, pomeni, da moramo ravnati drugače. V tem trenutku ni zaupanja v takšen pravni sistem. Torej, preostane občini v bistvu kaj? Glejte, očitno pravni način ne, ker nimamo nobenih zagotovil, da bo ustavno sodišče sploh pustilo ostale sodišče, da o tem odločajo. To pomeni, da bomo sedaj izključili ustavno sodišče iz odločanja. To seveda lahko samo na en način, da občinski svet sprejme odločitev in ustavi izvajanje odloka o spremembi ulice in ga kot takšnega pač razveljavi. V tistem trenutku, ko je odlok razveljavljen, ustavno sodišče več o njemu ne more biti odločeno, ker pač odloka več ni. In to je pa pravica občine, občinskega sveta in župana, mimo katerega pa tudi občinski svet ne more iti. Torej, mi lahko pričakujemo sedaj referendum v občini Radence. Tako je, na isti seji 20.8. bom pa kot župan občinskemu svetu predlagal, da se v občini Radenci izvede referendum, se pravi, gremo v neposredno demokracijo, v kateri bomo ljudje z jasnim vprašanjem, ali si želijo imeti Titovo cesto ali pa cesto slovenske osamosvojitve, na kateri bojo ljudje jasno lahko povedali svoje mnenje. Jaz upam, da tudi v tistem primeru ne bo poseglo ustavno sodišče in bi rekel, da takšni referendumi niso dovoljeni, ker to bi bil pa res lapsus. Lahko midva malo več poveva o tistih, ki si tako še vedno želijo to Titovo cesto. Pač izvajajo ta pritisk na legalno odločanje v občini Radenci, ki menim, da je v zadnjih 2 letih naredila bistveno več. Radenci so se spremenili, Radenci smo dali neko novo luč,
novi zalet in mislim, da mnogi Radenčani to opažajo, da se trudimo spremeniti Radence, da jih želimo vrniti nazaj na turistični zemljevid Slovenije. In jaz upam, da bojo na referendumu našo delo nagradilo in končno dovolili, da pozabimo Jugoslavijo, da pozabimo Tita in se opredelimo za Slovenijo in poskušamo iz te Slovenije narediti državo, v kateri bo vredno živeti, v kateri se bo dalo živeti, v kateri bomo imeli nekaj od življenja. Ne moremo in ne moremo živeti na spomino nekaterih posameznikov, ki so se pač v Jugoslaviji fajn imeli. Torej, lahko pričakujemo referendum in da bo končno tukaj tudi zasijala ta lepot slovenske osamosvojitve. Moram povedati, da referendum v občini Radenci je nas je prisililo, da v njega gremo. Jaz pač nisem bil zagovornik tega referenduma, ker sem pač mislil, da se bom slabo počutil kot župan, če bo se moje mesto na referendum odločili v Titu ja ali pa Titu ne, ker bi itak moral po normalni logiki biti brez Tita. In sem pač razmišljal, da bomo to po pravni logiki, po pravni poti rešili. Glede na to, da nas je pa zdaj ustavno sodišče prisililo v to, da to naredimo, bomo pač to naredili. Ampak gledajte, raje bi živel v državi, ker bi imeli možnost, če tudi treba, ker priznam pravico pobudnikov, da zadevo rešimo na miren popravni poti in da se tam dogovorimo za, in tam svoja mnenja skrešemo na sodiščih. Če to pač ni mogoče, če ustavno sodišče pač pravi, da so oni edini, ki so pristojni za Titovo cesto in da nobeno drugo sodišče v Sloveniji ne more odločiti o Titovo cesti, nego samo oni, potem bomo jih pač izključili na zakonit način, ne tako kot dela ustavno sodišče, ampak na zakonit način in bomo z neposredno demokracijo odločili v svojem delu, v svoji lokalni skupnosti.